Muzej Laško je obiskal Zlatorog svojo druščino. Letošnja razstava, ki so jo dan pred festivalom Laško pivo in cvetje odprli v muzeju, je namenjena etiketam pivovarne Laško. Kar 233 različnih etiket je prikazanih na panojih in predstavljajo bogato zgodovino Laške pivovarne. Je pa bilo z njo precej težav. Zaradi tega, ker zbrati etikete, ki so se pojavljale v tem obdobju, kar je pivovarna Laško etiketirala svoje steklenice, ni bilo enostavno. Na srečo je v Laškem in pa tudi drugod po Sloveniji veliko ljudi, ki so takole čisto spontano zbirali etikete pivovarne Laško. In nastala je zelo velika zbirka, katere en del je predstavljen danes na razstavi. Razstava Zlatorog in njegova druščina prikazuje del zgodovine pivovarne Laško vse od konca 19. stoletja, ko so se pojavile prve etikete, pa vse do današnjih dni. Etikete predstavljajo blagovno znamko in slednja je nekaj, kar je pri podjetjih vredno največ, pravi član uprave pivovarne Matej Oset in dodaja, da se je etiketa skozi zgodovino spreminjala. Ampak ne glede na to, moram reči, da se v zadnjem času in pa predvsem tudi danes vračamo nekako k tem izvornim koreninam in lahko napovem, da v prihodnji izdaji bo ta steklenica za to etiketo dejansko še bolj takšna, kot je bila v originalni obliki. Se pravi, Zlatorog se vrača tja, kjer je tudi nekoč bil. Razstava je nadgrajena še stvarmi, ki so povezane z etiketami. V prvi vrsti so to steklenice. Razstavljene so steklenice z reliefnimi napisi, predstavljen pa je tudi del razvoja steklenic pivovarne Laško. Je pa zanimivo, da tiste predzadnje, pred to, ki jo danes vsi tako lepo poznamo in dobro poznamo, tisto je bilo najtežje dobiti. Tisto, ki se je uporabljala več kot 20 let enaka, v enaki obliki, je bilo najtežje dobiti. Ampak smo jo dobili. Na razstavi si lahko ogledate tudi kozarce. Tisti, ki so namenjeni za pivo iz steklenice, so malce drugačni od tistih za točeno pivo. A še preden lahko natočimo pivo v kozarec, je treba steklenico odpreti. Z odpiračem seveda. In tudi razvoj slednjega je prikazan na razstavi, ki bo na ogled vse do konca avgusta.